Božič in božični večer pa sta tradicionalno tudi tisti del leta, ki ga preživimo v družbi najbližjih. Ponavadi se za polno mizo zbere vsa družina, številni pa se odpravijo še na polnočnico. Mark Vidrih. Malo pred polnočjo v središču Ljubljane cerkveni zvonovi, ki so vernike vabili k tradicionalni polnočni maši, a še pred tem urejanje še zadnjih podrobnosti in priprave na božično večerjo. Fila je pa tokrat lešnikova, ker moram reči, da orehov nisem dobila dobrih in v takem primeru vzamem tudi lešnike, so tudi dobre. V številnih slovenskih domovih je sinoči zopet zadišalo po potici. Koze bomo skladila, pa jo bomo pojedli. Pa ne le zaradi dišeče potice, otroci so bili včeraj še posebej pridni zato, ker nam Božiček prinese darila. Na božični dan pa ne obdaruje le Božiček, pojasnjuje etnolog Damjan Ovsec. Ampak obdarujejo na Poljskem angeli, pa na Madžarskem tudi, pa celo zvezda nosi darove, ponekod celo sam Bog pride in obdaruje po noč, ali pa njegov namestnik Jezus Kristus. In če si otroci na božični dan želijo predvsem darila, imajo odrasli za božič nekoliko globje želje. To, da bi se ljudje imeli radi, da bi se spoštovali, da bi se cenili. Pa mir v družini, v svetu, prijateljstvo, ljubezen. Zdravje, ne? Kaj mi te starejši, zdravje. Za vse to so sinoči molili verniki v ljubljanski stolnici, med njimi je bila denimo tudi gospa iz Rusije. In družina iz Brazilije, ki božične praznike preživlja pri nas. Da je božično sporočilo miru danes skrajno aktualno, je v svoji pridigi sinoči dejal tudi predsednik Slovenske škofovske konference Andrej Saje, ljubljanski nadškof Stanislav Zore pa je ob božiču povabil vse, da se podajo na pot pogovora s seboj, z Bogom in svojimi bližjimi.